Zvonko Kravanja je naravovarstveni nadzornik v Triglavskem narodnem parku. Kot izviren trentar nam bo pokazal svojo dolino in nam predstavil svoje delo. Ti si naravovarstveni nadzornik v Triglavskem narodnem parku. Kaj to pomeni? Ja, pravzaprav v bistvu to je v prvi vrsti naravovarstveni nadzor, nadalje opazovanje prostoživečih živali v parku, ter spremljanje posegov v prostor, delo z obiskovalci, ozaveščanje, opozarjanje, ne nazadnje moramo tudi kakšno globo kje staviti, ko opozorilo ne zaleže. Vzdrževanje parkovne infrastrukture, poti, naravoslovne učne poti, kot je Soška pot. Kako ste drugače nadzorniki v našem edinem narodnem parku organizirani? Pa koliko vas je? Ja, seveda, delo je pestro. Mi smo skozi na terenu naravovarstvena nadzorna služba. Spadamo pod upravo javnega zavoda Triglavski narodni park, ki ima sedež na Bledu. Razdeljeni smo v 4 naravovarstvene oddelke. To je Bohinj, Pokljuka, Mežakla, Kranjska gora z dolino Urad, pa Trenta s Posočjem. Zaposlenih nas je 19 naravovarstvenih nadzornikov, v povprečju pa imamo približno 4-5 tisoč hektarov varstvenega okoliša vsak nadzornik. Se pa delo nadzornikov nekoliko razlikuje. Nekateri poleg naravovarstvenih nalog upravljate tudi lovske naloge. Ja, tako je. 13 nadzornikov v TNP-ju upravljamo tudi lovske naloge. To je vse, kar je v bistvu povezano z lovom. To je še dodatno kar nekaj dela. To so vsa opazovanja, živali, štetja, priprava krme za zimsko krmljenje, solnice, vzdrževanje lovskih naprav. Pri izvajanju lova je pomembno to, da lova ne izvajamo na vsem območju parka, ampak le v določenih predelih. Medtem, ko so druga območja popolnoma izločena za izvajanje lova. Kaj ti pri tvojem delu vzame največ energije? Kaj te najbolj zmoti? Ja, najbolj me zmoti, ko prihajam v svoj okoliš in vidim nekje nepremišljen poseg v prostor oziroma izpuščene pse, še posebno, ko lovijo divjad. Obiskovalcev postaja vedno več, v Trento prihajajo čez majem mesecom, ki je bilo včasih komaj julij pa avgust, sedaj od maja pa do konca oktobra. Ljudje, moram reči, da je razlika, da postajajo vedno bolj ozaveščeni. Moram reči, da se razmere izboljšujejo, če ravno včasih še zmeraj zapažamo kakšne nepravilnosti oziroma kršitve našega zakona o TNP-ju. Ljudi sproti opozarjamo, včasih smo uspešni, vedno ne, zavisi od posameznika. Mislim, da mora vsak pri sebi najprej razčistiti svoj odnos do narave, ker dokler tega ni, mu seveda moje opozorilo ne pomeni kaj dosti. Kaj še nimaš občutek ob delu? Ali so ljudje premalo osveščeni o obnašanju v narodnem parku ali pravila kršijo namenoma? Ja, nekateri verjetno res ne vedo, kako se je v parku potrebno obnašati, medtem ko drugi pravila zelo dobro poznajo in jih sigurno kršijo namenoma. Jaz mislim, da bi ozaveščanje moglo biti že v osnovnih šolah, tudi oddaje o naravovarstvu na televiziji. Pri tem bi verjetno ljudje bolje razumeli odnos do narave in tudi neposreden stik z njo. Pri vsem tem pa verjetno veliko pomaga tudi informacijski center Triglavskega narodnega parka, ki ga imate tukaj v Trenti. Ja, obisk informacijskega središča v Trenti vsekakor priporočam vsem obiskovalcem, ki prihajajo k nam v dolino Trente ter v Triglavski narodni park. Tam so na voljo vse informacije, kaj v Trenti oziroma v Soči se splača ogledati, ter na voljo so zloženke, informacije, kako se v naravi obnašati, v parku.
Istočasno je na voljo tudi v infocentru ogled žive, nežive narave, zgodovine Trente, ter o Triglavskem narodnem parku, železarstvo v Trenti, ter ogled multivizijske predstave, ki je še posebno zanimiva za otroke, to je pravljica o Zlatorogu, ki je nekak legenda v naših krajih, v Trenti tukaj doma. Skratka, obisk tega centra vsekakor vsem priporočam, ki jih nam prihaja. Česa drugače obiskovalci največkrat ne upoštevajo? Je to vsekakor vožnja v naravnem okolju, z avtomobili, s terenskimi vozili, tudi vožnja tam, kjer so zapornice, kjer je prepoved vožnje vsekakor prepovedana, ključe dobijo, niti ne vemo kje, nekako, oziroma jih jim posodijo ali vikendaši ali nekdo drug, ko te ključe ima. Potem je to šatorjenje, vožnja s kolesi po soški poti, ki je izključno namenjena obiskovalcem za peš, kurjenje, odmetavanje odpadkov, hrupno početje v parku, izpuščeni psi, brez povodca, ter še bi lahko našteval. Kršitev je vsekakor preveč za okolje, ki ga tukaj pač bi bilo potrebno varovati. Mogoče, če poveš en kratek nasvet, kako se je v parku potrebno obnašati? Ja, moj nasvet je tak, da v naravi bodimo čim bolj nemoteči, v naravo ničesar ne vnašajmo, ravno tako ne iznašamo iz nje, pustimo cvetice, ne trgamo jih, dajmo jih samo fotografirati, saj se moramo zavedati, da nismo mi zadnji, ki smo bili tukaj na obisku v parku oziroma v tej dolini, da za nami prihajajo še naslednje generacije. Ne odmetavajmo odpadkov, ne bodimo hrupni, vodimo pse na povodcu, skratka, ne moteči za naravo. S tem bomo imeli tudi priložnost videti kakšno žival, saj s hrupnim početjem vsekakor tega ne bo mogoče. Jaz recimo včasih srečam ljudi, pa me sprašujejo, kje imate gamse, kje imate srnjat. Vsakemu odgovorim, na tak način, s takim prihodom, je nemogoče kaj videti. Saj jih slišim že na kilometer daleč. Tako da, bodimo čim bolj neopazni, no. Verjetno je dejstvo, da si z dolino Trente in s okoliško naravo povezan že od nekdaj, tudi potrebovalo temu, da si postal nadzornik v Triglavskem narodnem parku. Ja, seveda. Veselje do hribov, do narave, to je bistvo. Predvsem veselje do opravljanja svojega poklica, če tega ni, potem dela ne moreš opravljati ali pa ga opravljaš le delno in še to slabo. To je prvo, kar bi rekel, predvsem veselje do narave, hribov ter opazovanja živali. Si izvirni Trentar, tvoj oče je včasih s pomočjo konj in mul tovoril na Pogačnikov dom na Kriške pode. Se teh časov še spominjaš? Ja, seveda se spominjam. Oče je kočo oskrboval 30 let do leta 82. Proti koncu sem tudi jaz včasih gor šel, tako da to delo dobro poznam. Začel sem pa na Kriške pode hoditi že pri 4-5 letih. Kočo pa še vedno oskrbuje naša družina, sedaj s tovorno žičnico seveda. Je pa znano, da so bili trenterski lovci izredno dobri gorniki, tudi vodniki. Je kaj te gorniško-plezalske krvi tudi v tebi? Ja, to vprašanje bi rekel, da je zelo težko, ker tisto, kar so počeli ti ljudje v teh letih s to opremo, je sedaj skoraj nemogoče nadomestiti. No, rekel pa bi, da kakšen gamsov prehod bi pa še znal poiskati tudi jaz. Kaj bi rekel za konec o Triglavskem narodnem parku? Ja, vemo, da je Triglavski narodni park edini v Sloveniji, zelo cenjen tudi v tujini, ne samo pri nas, zelo bogato floro in fauno, živalski svet, visokogorski kraški svet, jezera in mislim, da bomo le s skupnimi močmi vsi skupaj pripomogli k temu, da park tudi tako ostane za kasnejše rodove, saj zavedati se moramo, da nismo mi zadnji, ko hodimo po tem parku. Jaz s svojim delom ljudi lahko opozarjam, jih tudi moram, saj sem zato tukaj poklican, vendar menim, da to ni dovolj, da to moramo početi skupaj.